Zanimiv zaplet v zalivu, že nekaj časa spremljam tole italijansko policijsko patruljo, ki zasleduje našo slovensko podmornico Svarun 1. Morda lahko razločite njene obrise pod gladino vode, jaz jih ne morem. Učna ura piranske plavalne šole. Vsako sredo imajo v našem zalivu tečaj za male čolniče in tudi tiste večje, ki še ne znajo dobro plavati. Tule vidimo inštruktorja z učencem.